Ena od zgodb energetske in okoljske učinkovitosti seveda je zatajena ali pa kriminalizirana starodavna poljščina, in sicer industrijska konoplja. In današnje srečanje je namenjeno pač pogovoru o možnostih, kako to zgodbo narediti kot eno izmed več uspešnih zgodb v državi. Zdaj z mano je Tomaž Sušnik iz podjetja Cannabis, predvsem zaradi tega, ker je postavil prvo konopljarno, prvo predelovalnico tudi konopljine slame v oktobru lanskega leta, ne, če se ne motim. Ja, no, vse z manjšimi zapleti je v bistvu šele zdaj dober steklo. No. In me bo v tem uvodu, ker bolj splošen, dopolnjeval, potem bom pa njemu prepustil besedo v celoti. No, če gremo na prvi slajd. Je Evropsko združenje za industrijsko konopljo, ki je za lani, to so dejansko posejane površine, za Slovenijo je bil parkrat omenjen podatek 540 hektarov, ampak mislim, da je bilo prijavljenih 540, dejansko posejanih 500. Iz teh številk vidite, da smo kar na oglednem 7. mestu. Po hektarjih na prebivalca, ne, mi pa Tomaž povedal, smo pa svetovni prvaki. Ja, malo nas je pa sorazmerno kar neke površine, tako da pride 2,5 kvadratna metra, se to je zdaj banalen podatek, ampak vsem največ trenutno na svetu. Onda bomo držali ta nivo še nekaj časa. Namreč za letos se pričakuje povečano površino, ampak je težko oceniti, tako kot vsak let nehvaležno reči, da bo vsak let 100% rast, je tudi dober ni za samo naravno rast, da je toliko hitro se te površine dvigujejo, ampak pričakujemo nekem okoli 800 hektarjev površin posejanih v letošnjem letu v Sloveniji. Tako da to je še vedno Ja, zanj, če na glas razmišljal Židan, da je to, da je menda okrog 1000, ne? To bož. Prijave naj bi bile do 10. maja, ne? Na upravnih enotah. Zdaj sem zdaj šel na spletno stran tega Evropskega združenja, bi rad pokazal eno francosko firmo, ki uspešno predeluje konopljina. Ne, sam, kaj gleda te slike, to, kar smo mi postavili v Sloveniji, seveda, je le, rekel, sled take konopljarne. To je vse en ogromna firma, ki ima 1000 hektarjev svojih površin konoplje, ki jih upravlja. Tako da si lahko predstavljate, da je to že utečeno podjetje, ki dela par deset let. To mi smo še precej vzadnje, ampak začel se pa je. Evo, to je naravna konoplja. Zdaj, lejte, tle vas bom upozoril, da izrazoslovje, ne. Šanura je industrijska konoplja, kanabis je pa indijska konoplja, ne. In to razlikujejo. V angleščini imate hemp, pa kanabis tudi, ne. Tako da, če želite, recimo, googlati, pa dobiti industrijsko konopljo vas bo kanabis vas bo odpelal v Pergam. Ja. No, tle imate naravna vlakna in potem normalno eko odgovornost, kako se obnašati in tako naprej, ampak najbolj zanimiva je pa tale zgodba. Ne? Izolacijski materiali za stavbe, za zgradbe. Zakaj pri nas uporabljamo steklina vlakna, zakaj pri nas uporabljamo stiropor in tako polistiren in tako dalje, vse, zakaj vse moramo surovine vlažati, medtem, ker bi konopljena vlakna pač rasla tle doma. Vidite, da so to plošče stisnjene in tudi recimo granulat.
Znači se tle samo toliko meša mojo izkušnjo lastno, ki sem jo pač imel, moram deliti z vami, ki je rekel precej globoko seže. Namreč samo dejstvo, da smo v lanskem letu ljudem dali semena, ki so nam potem na jesen pripeljali to slamo, ki je pač vmes zrastla pa se je požela in je bilo ne vem koliko dela zno, na kar je šla ta slama skozi ta proces, ki bom ga bolj, mogoče malo bolj podrobno opisal. In na koncu smo dobili material, s katerim sem se jaz, pa so si tudi drugi izolirali svoje hiše. In to se mi je zdelo zelo fascinantno, da v bistvu za hišo si vzgojiš izolacijo, ki je veliko boljša, kot pa primerljive. In tudi razgledljiva in okolju prijazna. Tako da to mi je bilo, to je bilo res enkratna izkušnja. Mislim, da ravno na to temo izolativnosti stavb, da je tle konoplja za nas, za Slovenijo, najboljša rešitev, ker je brez problema lahko pridelamo, brez kakršnih koli težav. Samo je pa treba seveda razviti infrastrukturo. Mi smo začeli iz nič. Francozi so tle toliko naprej, kot ta slika kaže. No, to ravno zato sem zbral, ne, ker sem se pripravljal, ker je tle Mercedes, ne, da je to recimo zanimivo, ne, francoski avto. Ni, ampak tudi francoski proizvajalci uporabljajo konopljo. Da, ampak hočem reči, recimo nobena francoska znamka ni v ogledna tako kot Mercedes, recimo, ne. No, in Mercedes brez predsotkov, ne, uporablja konopljo. Dobro, zdaj bomo to mi vrgli ven in gremo nazaj. In gremo na kaj malo na zgodovino. Tle vidite iz egipčanskih grobnic, že konoplja je bila prisotna. Zdaj tle ne vidim, je kanabis ali hemp. Ampak kusno v srednjem. Takrat še niso razlikovali. Še niso razlikovali, okej. Pol seveda mornarica je bila vrsto, torej kar stoletje ali pa tisočletje, odvisno od konopljenih vrvi. Pa pojmo na tiskanje papirja. Lejte, Gutenbergova knjiga je bila natisnjena na konopljenem papirju, prva tiskana knjiga. Tudi ameriška resolucija o neodvisnosti je na konopljenem papirju. No, tle so stroji, statve v bistvu. Ampak tale star bankovc ameriški je zanimiv, tle imate slikco, kako z konjsko prego, ne, konopljo, žanje konopljo. To je mašina za žeto konopljo na štiri konje. Katrca bi rekel. No in ta zgodba z papirjem. Treba povedati, da en hektar konoplje nadomesti 4 hektare gozda. Pri čemer konoplja zraste v enem letu, gost za lesno rabo pa rabi, zdaj, če bi imeli hitro rastoče, če bi imeli hitro rastoč je kanadski topol, recimo bi morda prišli v 10 letih skozi, drugače pa običajno raste 20 let, ne? Da je gost primeren za industrijsko. No, pojmo na današnjo rabo. Tele zgornje so rabe, ki jih tudi pri nas dobite, večinoma iz našega pridelka, čisto zrno, olupljeno olje, to je neoluščeno zrne, ne? Kruh, pecivo, pa so mafini, to moram reči, eno bili krajni dela tako, da ne moraš pozaviti, pa moka. Nekaj moram sam dodati tle, zato ker vsi bi radi imeli slovensko konopljo, seveda. Ampak žal je trenutno situacija taka, da je 90% konoplje, ki se v Sloveniji porabi za prehrano, uvožene. Tako da gospodinik Židanovih 1000 hektarjev je še vedno daleč premalo tistega, kakor mi že zdaj porabimo konoplje samo v prehrani. To sem dodal, da je... Bom dodal, belokranjski naš je lan si nabavil, ne vem, 6000 evrov dal za stiskanco novo, da si olje stiska in prvič je svojo konopljo porabil v 3 mesecih, tako da zdaj dela storitve, drugič pa bo investicijo imel povrneno
prav da že verjetno v drugem letu, morda najkasneje v tretjem letu se bo že z storitvami si pokril že to, kar je dal iz svojega žepa v novo zgodbo. Življenjska doba ene stiskalnice pa 20 leta, pa 10 let in več. Bo kar bogato, mislim, se mu investicija obostovala. Tehle tekstilnih izdelkov žal pri nas ne delamo, imeli smo eno fabriko v Grosuplem, ne, Motvoz in Platno, kako se imenovala, pa je v gnilega socializma v zdravi kapitalizem poginila, ne, tako pa če marsikaj drugega pri nas. Od naslednjega delamo, torej tehle standardiziranih zidakov še ne delamo pri nas, delamo pa tele izolacijske materijale, že vlivamo, ne. Nekateri delajo, kakor vem. Ja, to je zaenkrat v bolj povojih, predvsem tudi zaradi tega, ker materijala ni bilo do pred kratkim. Mislim, da bo letošnje leto tle neke vrste. No in tle so te kopke izolacijske in tle treba povedati, da je ta zidak, torej okoljsko neutralen, ker uporabljamo z lesom žgan apnenc, torej apnenc. Živo, skratka, imamo konopljo, ki celo akumulira CO2, ne, ker ga jemlje iz zraka in ga v vlaknih akumulira in pač z obnovljivimi viri pridelano naravno gradivo, torej naravno apno. Te grafike pa seveda poznate, jih pač uporabljamo. No, vedeti je treba tudi, da slovenski tolar je bil natisnen, slovenski tolari so bili natisneni na konoplji, na konopljenem papirju. No, in če gremo, pardon, imamo še jutri zdravila, olja, bolj prefinjeni prehranski izdelki, polimeri, torej ta karoserija je dejansko narejena iz konopljenih vlaken, potem tekstilije. Mi delamo eno zgodbo v Beli krajini, ravno zato, ker je ta modna industrija bila in tudi dizajn je še. Vrvi, upam, da bomo znova sprejeli. A ja, tle bi tudi povedal pa pri tem tekstilu, da je Francija recimo prepovedala tanke plastične vrečke s 1. januarjem 2016. In to podobna zgodba, če bi jo pri nas razvijali, bi se vedno tudi ustvarila povpraševanje po konopljenih tekstilnih izdelkih in zdaj fina vlakna so pa uporabna tudi za perilo, ne, recimo vizija, da bi viktorijni angelčki, a ne, bili oblečeni v konopljeno perilo, kar bi povzročilo, da bi evri zardela, ne, skratka, bi se jim vrednost nekoliko povečala. Dobro, zdaj gremo na primerjave, zdaj tole je vse v bistvu copy-paste izrezano, tako da če bo do številke komu ne všečne, se ne pritoži avtorjem. To je iz januarja 2014 narejene študije za obnovitev in ponovno postavitev sladkorne tovarne, 136 milijonov evrov. Ne? S tem, da so pokritja, torej zaslužek na hektar, pri maksimalni ceni 45 pa jo dosegajo 35, imamo pokritje pri največjem, najboljšem pridelku 523 evrov. Oziroma brez zričenja mogoče nekoliko večje, s tem, da sladkorna pesa seveda potrebuje tako herbicide kot pesticide. Pridelava v tovarni, da pridelujemo sladkor, je energetsko potratna, porabi se precej torej kurilnega olja oziroma mazuta so predvideli ali pa zemeljski plin. In če gremo naprej, imamo koruzo za zrnje. To so kalkulacije z Ministrstva za kmetijstvo, sicer malo starejše, ampak so še zmeri objavljene. In vidimo, da je na klasičen način pridelana koruza, dosega hektarske pokritje 413 evrov, če je maksimalnih 10 ton
na hektar. Cena je zdaj, jaz sem če na Bohokom gledal, bi bila malce višja, okrog 250, ampak še zmeri smo potem na 600 evrih. Medtem, ko je pa slika pri ekološki koruziji, je pa popolnoma drugačna. Pa vidimo, da so pokritja, pa rečemo, da je to 8 ton zelo optimistično, da gremo na realni 6, pridemo na pokritje 1234 evrov. S tem, da cena je lahko tudi višja, da recimo po kilogramu, torej koruzo, ekološko koruzo, kilogram na kilogram v malo prodaje, prodaja po 1 euro, če se potem doma sam moko zvoneš pa tako naprej. Skratka, ekološka koruza je zanimiva, je donosna. Ja, jaz imam tako eno vprašanje. Jaz sem prišel prav iz vidika pridelave, ne? Dobro. To me zanima. Pa bi tako na začetku vprašal, če se prav razlagam. Naši predelovalci v Sloveniji v bistvu pridelujejo zrnje, ostalo je tako stranski proizvod. To je edini scenarij. Ne, tako se je nekako, rekel, pridelava konoplje se je začela skozi zrnje, ker so se najprej začeli pojavljati prehrambeni izdelki, in seveda iz zrnja se dela olje, moka. In posledično je bilo najprej razvoj skozi zrnje, ni se pa slame sploh dalj prodajati ali odkupovati, ker ni bilo predelave. Se pravi, slama je bila v prvi fazi kot stranski produkt, ki je ostal na polju, ali pa nekaj je bilo odkupa v Avstrijo, ampak je bilo tega mogoče tretjino pridelka, da se je na tak način pospravilo, ostalo je ostalo na polju. Potem se je pa začel usporedno z pridelavo semena, se je pa v zadnjih dveh letih začela pridelava čaja. In ta je pa spremenila pravzaprav celo ekonomiko pridelave konoplje. Namreč, da je dala možnost, da ne glede na to, kaj se zgodi s semenom pa žetvijo, ima kmet možnost, vsaj toliko, v najslabšem primeru, toliko čaja obrati, da si s tem vse stroške povrne. Tako da tle spet slama je v drugi prioriteti. Ne. Trenutno se vsem gre za to, da pridelajo čim več zrnja in obenem tudi čaj, kakor pač ga zmorejo ali pa hočejo. Čaj, vrste čaja, ki se v bistvu prodajajo kot derivati, sta dve. Eno je zgodni čaj, to pomeni, da se obira rastlino pred cvetenjem, v zgodni fazi še v bistvu rasti do cvetenja. Ta se uporablja dejansko za dnevno pitje čaja. Prav, njegov namen je uporaba za čaj. Potem pa druga vrsta izdelka, ki se ga pa nabere ob cvetenju, se pravi v bistvu pred žetvijo. Ta čaj pa se lahko uporablja ali kot čaj, ali pa se ga uporablja za ekstrakcijo smole. Ker seveda v Sloveniji to trenutno ni mogoče, se to dogaja po drugih evropskih deželah. Pravi, mi smo ta čaj zbirali in ga, tako kot se odkupuje hmelj, na isti princip smo odkupovali čaj in ga prodali v našem primeru v Nemčijo. No, koliko bi bili pa podatki tlele, recimo, koliko svežega, ne vem, višičko vravaš za kilogram suga? Verjetno ste že zasledili, da v Sloveniji se za seme nekje jemlje povpreče 600 do 700 kil. Ti rezultati so iz naših izkušenj zlahka lahko tudi višji. Tudi 900 kg na Gorenjskem ni bil noben problem narediti na hektar. Pri slami je to odvisno od časa setve, ampak slame se nekje od 3 do 5 ton dobi suhe. Pri čaju je pa v bistvu največji problem omejenost pri prostoru. Na hektarju se da v teoriji pobrati 1000 kg čaja. Vendar ga je 1000 kg prostorsko ne mogoče posušiti, oziroma zelo težko. Tako da večino kmetov je bilo omejenih z površino, oziroma z prostorom za sušenje. Zdaj, eni so zmogli nabrati 500 kg na hektar, drugi pa samo 100 ali pa 200, odvisno. Tudi moram reči, da je bilo to zelo nahiter in se ljudje tudi niso dobro pripravili. Ker to so, kajam, to se z leta v leto se stvari spreminjajo, tako pri cena, kot tudi pri novih produktih. Zdaj, veliko povpraševanje tudi po eteričnem olju,
od konoplje, precevka prehrambenih izdelkov, pijač, sladkari, ki so aromatizirane z eteričnim oljem, se pravi, tle ne gre za nobeno drugiranje, pa karkoli gre čisto za uporabo v prehrani. To je dodatna možnost in pa tudi iz samih derivatov, se pravi, in iz semena, in iz čaja, posledično se delajo novi izdelki, kar pospešuje povpraševanje. Kot rečeno, mi za lasten trg smo v 90%, tako da je tle, bo še dolga, preden se bo ta ravnovesje vzpostavil. No, tle bi, koliko bi pa bila recimo cena semena, odkupna cena ali tega zrna? Zdaj, mi delamo ekološko in tudi naše računice so ekološke. Za ekološko polje, ker tle ni razlike v izplenu, namreč tudi neekološka konoplja se ne šprica, da bi se s tem pridobili. Lahko se gnoji z mineralnimi gnojili, ampak mislim, da na konci izplen ni kaj dosti boljši. Prav, ekološke njive, če vzamemo poprečje 700 kg, takojšen odkup nekoga drugega, ki se pravi, da bi samo prodati seme, brez da bi karkoli iz njega delali, je pod 2,5 €. Nisem slišal, da bi ga kdo kje dobil v Republiki Slovenije. Zdaj, seme ekološko ima na evropskem trgu ceno od 1,8 pa do 2,5, ampak govorimo o velikih količinah. Ker pa v tem primeru ni, zato ker v Sloveniji so polja ekološka največ 10 hektarjev, sprav v najboljšem primeru mogoče 10 ton naenkrat. Za slamo je standardna cena, ki jo mi kot edini, ki smo zaenkrat možni sploh to odkupiti pa predelati, odkupujemo po 100 evrov eno standardno kvaliteto, zbalirano. Potem je pa še tretja stvar, ki vas verjetno zanima, kako je s čajem. Lahko se nekaj 100 evrov na balo? Ne, 100 evrov na tono, pardon. 100 evrov na suho tono. Za čajem je pa tako, cene so violativne, povpraševanje se povečuje, se pa tudi ponudba. Če sem rekel, da redko kdo ostane rahlo čuten ob teh kalkulacijah, ker dejansko je tako, odkupna cena je bila 15 do 20 evrov, se pravi za neeko 15, za ekološko 20. In kot rečeno, nekateri so dobili 200 kg na hektar, nekateri so kupovali tudi 500. In to pa potem spremeni računico od semena in slame. Samo s konopljo, po mojih izkušnjah, moje mnenje je, da ni delati specifično, ampak je treba na široko čim več možnosti si pustiti tudi odprtih in žetev, in čaja, in na koncu tudi za slamo dobiti. Ker konc koncev slana vam povrne investicijo semena pa setve. Tako da, če tako gledate, ima tako vse ostalo nekako. Seveda, delo je vedno pri konoplji, ne pozabiti, da je kar nekaj dela, ampak to je samo ob času spravila. Spravo, če boste nabirali čaj, bo nekaj dela, pa če boste žel pa sušili seme, seveda je tudi nekaj dela. Ampak se mi zdi, da v primerjavi z ostalimi poljščinami mogoče več fizičnega, je pa toliko manj porabe pri nafti in pri gnojilih in pri drugih stvarih. Ja, jaz bom nekaj obvezen na čaj, ne, se pravi, to se potem prodaja naprej kot industrijska surovina, ne, ker v teh obrazcih je treba napovedati, zakaj se bo uporabil, kot kaj se to kategorizira. Ja, lahko se kategorizira, ja. Pa druga stvar, drugo vprašanje, no, pa, kot čaj ne bi bilo dovoljno, ne, za humano uporabo oziroma kot prehrana. To je ostalo nedorečeno. Namreč ekološki certifikati obstajajo za konopljen čaj, produkti na slovenskih konicah so iz uvoza, ki vsebujejo konopljen čaj, tako da to, ne vem, nekako skozi eno razmišljanje, kak bi mogel pomeniti, da ja. Zdaj, jaz vam lahko samo tako povem, da če bi mi čakali na to, ali to ja ali ne, bi pač teh 60 ali pa 70 tisoč evrov, ki so jih slovenski kmete za ta čaj dobili, ne bi.
Drugo vprašanje pa, kako je s tem razmnoževanjem materijala, ne? Semena, ki se kupuje, ne? Kdo ima zdaj te pravice, kako je s ponovno uporabo, kako je v bistvu kakaj praksa pri razmnoževanjem materijala? To je dobro vprašanje, ki bi zahtevalo svojo okroglo mizo, namreč neodvisnost od semen je velik problem. Sploh se je to zdaj pokazalo, ko so se površine po Evropi toliko povečale, da semena dejansko ni dovolj. Mi smo z evropsko direktivo primorani uporabljati certificirana semena, da s tem lahko dokazujemo osebnost THC-ja. In takoj s tem smo vezani na proizvajalce teh semenskih sort, ki jih je po Evropi so samo štiri. Od tega je en pokriva 80%, ostali trije pa tistih 20%. To so francoski inštitut, madžarski, poljski pa italijanski. In tle smo mi naša semena v bistvu zgubili. Mi smo imeli 6 ali 7 slovenskih sort registriranih do, ne vem, zadnje je Dejan probil posejati, sem potem požel kot diplomsko nalogo. Tam je 2 človeka, ima ta par še semena, ampak v osnovi so ta semena zgubljena in je treba. Moja prva prioriteta, če bi imel te možnosti, sem tudi že bil v dogovoru, da se to začne, razvoj lastne sorte slovenske, vse nekdo je lastnik, samo da je tukaj. 10 tisoč evrov letno, pa se to lahko naredi. Spravo, da se, zaenkrat smo pa mi popolnoma odvisni od tujine. In za prihodnost, recimo, če se bo tukaj se nekaj naredilo, se to je nujna stvar. Ja, tukaj bi največja zguba, ker sem gledal, pač to so neke, Ne, mislim, na koncu, če pogledam to, kar mi plačujemo za seme, bi na koncu mogli plačevati tudi tukaj nekomu, ne. Samo bi pač ta denar ostal v državi. To je prva stvar, druga stvar pa teoretično možnost je, stvari se malo poslabšajo, drugo leto bo, ne vem, še večja porast konoplje in mi iz Francije ne dobimo semena. Ampak dobimo samo za 500 hektarjev. To so stvari, ki se že letos bojo dogajale. To je dost zoprna zadeva. Kaj ste omenili, ekološka konoplja? Ali je katera od teh sort certificirana kot ekološka? Jaz že tretje leto to sejem, pa mi inštitut pač ni priznal ekološkega proizvoda, vendar njiva sama pa je. Ne, vi ste... Naslednje leto rad dobil ta certifikat. Poznam te težave, ampak pogledajte, najprej da izhajamo iz stališča pridelovalca semena, sprav kot rečeno, te so, ki obstajajo. Inštitut francoski kot največji proizvajalec je delal biosemena, ekološka, zadnjih par letih pa nima več v ponudbi. Zakaj ne vem, ampak vsa njihova semena so netretirana in so priznana pri ekološki pridelavi kot seme za ekološki status. Samo morate pa vi to prijaviti vaši kontrolni inštituciji ob času setve. Če to ne naredite, potem vam pridelek, v bistvu, tako kot se je zgodilo vam, da vam v bistvu niste dobili ekološkega certifikata. Ampak, se pravi, vaše vprašanje, ali se da dobiti biološko seme, ne, da se pa dobiti netretirano, ki je priznano pri ekološki pridelavi. Ampak to je treba dobiti dovoljenje, preden se ješ. V sklopu postopka setve morate javiti tudi vaši kontrolni inštituciji, oziroma njih prositi. Predodavo moraš ti dobiti potrditev, da ti oni datumsko spremljajo, da se ti prej dobili, prej imaš račun. Tako je do meni pojasnjeno na konceptu. Veste, tudi znotraj teh hiš, ki certificirajo, so, bom rekel, malo mehke, malo trde oblike. Vem le to, da je treba, preden rečeš pridelke tukaj, je prepozno. Zdaj pa je to ob času setve, prej to pa že od tega detajla, pa ne vem, ampak če vi pravite, da je tako, potem je. Ne. Se pravi, še preden bi sejali oziroma kupovali seme, morate nasloviti prošnjo, da boste sejali neekološko seme, kar je malo zakomplicirano, ampak kako je. Že pri semenu Fedora 17 tista, ki sem jaz doslej sejal, imam čuti, da ni ne bi bilo dejeno za naše klimatsko področje, bi bi predlago katero drugo, kaj pa izposabljati. Izposabljati, zakaj pa se bi tako zdeli, da ni bila najbolj primerna, kaj je bilo narobe znotraj? Ja, eno leto je bilo sušno, ni ustrezalo, za lansko leto je bilo zelo mokro, Rede, Fedora 17 je drugače po naših izkušnjah 10 letnih v Sloveniji najboljše rezultate.
tudi jaz sem dobil 800 kil, ampak eno leto. Ne? Dve leti sem imel pa taka nihanja pri isti tehnologiji, pri istem načinu. No, morate vedeti, da večino konoplišč v Sloveniji letos je bilo kar težavnih zaradi prevelike količine vode in posledično prevelike rasti in s tem nemožnosti kakorkoli početi za polje. Kaj pa finola, morda predlagam? Finola je severna sorta, ki pri nas uspe, ampak je dost hitra, se pravi zelo zgodaj je že zaključena rast in s tem je zmanjšana biomasa, ampak ne na račun semen. Se pravi, jaz izkušen, mi s finolo nismo delali sami, ampak je pa vsekakor zgodna sorta, se pravi, ta je gotova že sredi avgusta. Kaj pa je enakomerno zorenje? Prej ste opažali, da nekatere so bolj zgodaj izrele, nekatere bolj pozno in da tudi je nasipanje predvsem in ptički predvsem pozobljajo. Je kaj, ki je bolj enakomerno zorenje, ki daje kratni pridelek zrele? Po vašem izkušnjah? Mislim, jaz po mojih izkušnjah bi vse te sorte morali dati enakomeren pridelek. Ravno tako so jih je Francoski inštitut izbiral, da ne samo, da imajo čim manjšo THC vsebnost, ampak da imajo čim boljša vlakna pa čim večji donos semen. Tako da za Posavje, gledajte, morda da je kakšna sorta, ki je bolj primerna kot Fedora 17, ampak lahko je edin bolj primerna glede na čas zrelosti. Ker vse sorte so med sabo, če jih poseješ na isti način, bojo vse iste, samo zoret bojo začele kasneje. So majhne razlike v razmerju vlaken, v vsebnosti kanabinoidov, ja, ampak bistvena postavka sort je v tem, kdaj so zrele. Tako da edina varianta je, da se čas dozoritve ali premakne naprej ali pa nazaj. To se da, za zgodno sorto lahko uporabite finolo ali uso, za kasnejšo pa futuro ali pa kakšno mađarsko sorto, kac je dolan. Dobro, še kakšno vprašanje? Je tudi teh izdelkov moka, pa to je dovoljeno ali pač kukor uradno prodaje? Izdelki iz semena, tudi namreč, kar je gospod prej omenil, čaj je po uredbi, se pravi po podzakonskem aktu, kot del rastline in cveta in je naveden na uredbi, ne glede na to, ali iz kjere konoplje, da je kakor z njim prepovedano, rekel, trgovati, ampak semena pa niso v nobenem primeru omejena. Se pravi, vsi derivati, ki izhajajo iz semena, so popolnoma brez, rekel, brez pripomb, no, brez omejitev. To pomeni olje, luščeno seme, moka? Proteinska moka in vse, kar bi lahko iz tega tudi razmahiral. Tudi niso, jaz to ne sem za kmetijstvo, imam točen, kaj zajem, mislim, člen. Mislim, da je z 2,40 člena nekaj. Piše, da so devrtni mak dovoljen kot moka, konopla pa ne. Jaz osebno nikoli nisem videl take zakonske regulative, ampak me preseneča, da je, oziroma če je, je stanje na trgu zelo nasprotno, zelo tako, da se mi zdi čudno, da noben ne reagira, namreč te izdelki so zdaj res lepo vseh pora. Vsak teden imamo metliki tržencev na tržnici, tale Boštjan, ko je že ne, prodajamo. Se te izdelki so zdaj v velikih trgovskih centrih. Čist primer olje, dobro, ni vaš primer, ampak olje v Maxi Marketu je 7 različnih konopljenih olj na policiji. Ampak hočem reči, kmet svoj pridelek na tržnic, ko je redno inšpicirana, prodaja brez težav. Par velikih pekaren prodaja konopljeno pecivo, ki vsebuje ravno to. Spravo moko. Zdaj to je. Naravno, da ja sem gledal, tudi jaz sem slišal, da so imeli izdelke, pa to, njih ne smel vratno predati. Naravno, zdaj ti vam je čudo. Mislim, da to nekaj tle ne bo šlo skor. Šum in doko nekaj. Ja. Še kje? Ja, prosim. Čeprav razumemo v Sloveniji, bolje nabojeni konoplje za predelavo celotne rastline. Zdaj na Hrvaškem sem slišala, da ne bi jo lahko gojili samo za predelavo semena. Kako je s tem oziroma
če je v Sloveniji res dovoljena uporaba celotne rastline, oziroma razen za čaj, čeprav zdaj razumem, da je tle neka siva cona. Ja, v Sloveniji omejena ravno ta uporaba, se pravi, cvetov in pa ekstraktov. To je omejena. Na Hrvaškem je pa tle še posebej v neko človeku neprijazno spisana zakonodaja, oziroma te podzakonske uredbe, ker to je tako ni zakon, namreč, da se lahko pobere samo seme, ostalo rastlino se mora pa na polju zakuriti. In se ne sme prodati kot slamo, naprimer nam v Slovenijo, da bi jo predelali, ampak je treba zapaliti. Tako da to imajo trenutno na Hrvaškem urejeno, kar je sicer malo smešan, pa malo ne ravno napredno, glede na to, kar smo zdaj govorili, ampak pri njih je trenutno tako, je pa res, kar moram pa reči, da Hrvaška sicer je bila za nami, ampak nas bo hitro ujela in še hitreje prehitela. Ker mogoče imajo kakšne take zablode, samo ko rešijo zadeve, jih pa rešijo. In ko so enkrat sprostili to, se je tam hitro obrnili in se moram reči, da nam kar sledijo. In tudi glede ponudbe, glede predelave, s tem čajem so hitro rešil zadeve. Tako da, je pa trenutna situacija taka. Mislim pa, da je noben ni ravno upošteval. Mislim, kar se tiče kurjenja slame na polju. Dobro, še? Ja, kar sem pa da v zvezi z izolacijo. Zdaj, zaenkrat je precej draga ta izolacija. Oziroma, kakšno je razmerje v ceni med izolacijo konoplje pa... Stiropor konoplje je 1:3, 1:4. Konoplje je 4 draže. Ja, mislim, da je stiropor, ne vem, če si prav zapomnil te cene iz Bauhausa, je tam 25 evrov na kupik. Konopljina je pa 90, ja, za 90 se da že dobiti. A pa je ta cena odvisna od količine pridelave, verjetno je ne. Kakšna bi morala biti pridelava, da bi cena s srednjičkom pridelava? Lejte, jaz pa naša konopljarna, ki je, se pravim, butična, ne, se pravi, tle je veliko enih stroškov, fiksnih, ki jih težko porazdeliš na predelane tone. Rekel, s temi rokami skup narejen, na leto ima kapacitete 300 ton, pa smo sposobni jo prodajati za 90 evrov. Sprav, kaj vam pa to pove, če bi bilo 10 tisoč ali pa 30 tisoč hektarjev, pa vsekakor veliko manj. Ne? Točno ne znam povedati, koliko bi bilo, lahko vam samo povem, da bi bila ta cena drastično manjša, ker dražja kot je zdaj, ne more biti v nobenem primeru. Razen, če sploh ni nič. Da, jaz mislim, da bi se zelo hitro približali ceni obstoječih izolativnih materijalov. S tem, da ne smete pozabiti, da konoplja je najboljši izolativni material. Ne samo, da je naraven, pa da se ga da reciklirati, ampak je tudi v primerjavi z ostalimi enakovreden. Sploh konopljen beton je pa v bistvu pa ni primerljivega materijala, ki bi imel tako možnost absorpcije, toplote, radiacije in izolativnosti v enem. To je neprimerljivo. Ne umetni, ne naravni materijali ne morajo tle konkurirati. Tako da, če lahko s temi količinami še vedno se da nekaj narediti, potem se bi dal še toliko več z večjimi površinami in mislim, da že s par tisoč hektarji pa s parimi takimi konopljarnami, kot je ta, ki je 136 milijonov, lahko bih naredil bih ene 300 takih konopljarn, pa še več. Z vsem skup. In s sušenjem, in z napeljavo, in z ljudmi. Tako da ne vem, ko smo pravno pri tej primerjavi, mislim, da je celotno kmetijstvo tle malo preusmerjeno v napačne vode. Ker jaz sem sicer laik, nisem agronom, sem pa ekonomist. Iz tega vidika bi znal zračunati, kaj ima smisel. Brez da upoštevamo okoljske
zunanje stroške, eksponarje. Ja, vplive, pa to, da bojo čez 10 let ljudje pil vodo, ki bo nesnažena s tvarmi, ki se bo za to primer peso uporabljala. Jaz sem pač v skupini Združeno Levice, imamo prav delovno skupino za konopljo in sicer jaz imam čez industrijski del. Najprej smo zdaj preizkusili, ali bi lahko dvignili procent, ampak je ta 0,2 določen za Evropsko unijo v celoti. Kanada pa Amerika ima ta 0,3. Zanimivo pa je, da ima Avstralija 0,5 pa 0,1. 0,5 je zrne, 0,1 za rastlino, ne, 1,0, torej 1% za rastlino, 0,5% pa v zrne, zdaj ne vem, kako to gre. Podobno ima Urugvaj trenutno, Nova Zelandija ima pa 0,35 pa 0,5. Tako da Švica recimo se rekaš, da je posebni, pa ni 0,3, Švica ima 0,3. Pol eni so govorili, da ima Belgija 1,0, pa tudi ne drži, ker ima celotna evropska skupnost tako. Zdaj, mi zdaj preverjamo, a je to omejitev vezana na subvencije. Ali je to absolutna omejitev? Ne? Omejitev glede na procent, to moramo zdaj videti predpise, ker zdaj po teh informacijah, ki sem jih preštudiral, je nekoliko višji procent THC-ja, je rastlina bolj odporna, bolj živahna, bolj vitalna. Ne? In tudi pač... Ja, samo en problem je, kako na subvencije? Rastline, torej konoplja, če konopljo poseješ z tem standardom, da je 0,2%, za to nivo dobiš kmetijsko subvencijo za pač obdelano površino. Ne? Če pa poseješ recimo seme, ki ni na semenski listi, potem pa te subvencije ne moreš uveljavljati. In tu si nismo... No, zato hranimo. Ja, in tu si nismo na čisto. Ali je to uzakonjeno, dejansko, ali je... Ne, državni predpisi so po državah, se šel prav Velika Britanija, Francija in tako naprej, gledati, posod je 0,2, ker je tako določeno z evropskimi predpisi, ki so vezani na subvencijsko politiko. In zdaj, če to natančno prebereš, ne veš, a je zdaj subvencijska politika tista, ki ti določa 0,2, ali je to, ne vem, zdravstvena politika ali kjerakoli druga politika. No in te zdaj bomo pač preverali, kaj je vzrok. Drugače pa vse države v nacionalnih predpisih ima omejitev 0,2, ampak se sklicujejo na evropski predpis, ne, ki je pa vezan na politiko razvoja kmetijstva in subvencije v kmetijstvu, ne? Tako da to bomo predvrskati. Tako da začneš, pa pa hodeš, pa prideš nazaj na isto točko. No, nič nam rekel, ampak poručujemo zaradi tega, ker pol bi radi dvignili do neke, ne vem, če je v Avstraliji 0,5 lahko, zakaj ne bi morali biti drugi, ne? Pa bi bilo, da bi se vidim to avtohtono sorto, ki je bilo predoslavljeno. Na Novosadsko. Jaz bom spet dva vprašanja, tudi ste eno. Katere so glavne te, kako se v praksi to pokazalo, da katere so glavne zakonske omejitve pri proizvodnji industrijske konoplje in pa, a so kakšni načrti v zvezi s tem, ne, ker če ni seme certificirano, ne, se ga ne sme sejati. Ne. Posledično razmnoževalni material pa se lahko pridela, ne? Kako da misliš posledično? Seme, ne? Ne moreš ga uporabljati za nadaljno razmnoževanje? Ne, ker nimaš certifikata in ker nimaš prines inštituta, ker ti to seme certificiral, ne? Nimamo sorte svoje. Poglej, če ti poseješ Fedoro 17, francosko sorto, ki si jo kupil in plačil za enjo copyright, si jo zdaj posijal, si naredil novo. Ne, ker nimaš certifikata, ne? Ti si kupil certifikat za teh, ne vem, 100 kil, ki si jih posejal in če želiš naslednje leto konobljo posejati,
ta certifikat ne velja več. Ne? Moraš dobiti nov certifikat, ampak ga pa ne moraš dobiti. Tle sta dve stvari. Ena je odprava certifikata, se pravi, da se konoplja vse brez omejitev. Še vedno so potem lastništva sort, ampak to je druga stvar. Drugo je pa lastna sorta, ne glede na, na omejitve ali ne omejitve. In to je v bistvu za nas najbolj pomembno. Ja. Pa kjer so pa še drugi, recimo, te zakonodajne omejitve, da so se pokazali? Ne, trenutno je zadeva dosti sproščena, se se vsako leto podvoji. Jaz lahko edino to povem, da v zadnjih skoraj deseta sezona bo letos, odkar jaz to spremljam, je zdaj to bilo že kar blizu, ja, kar tisoč ljudi je vdalo vloge, ne, akumulirano, se mi zdi, ali pa še več. Mislim, da ni bilo nobenega primera, da bi imel kdo težave zaradi samega postopka ali pa zaradi pridelave. Dobiješ obrazec, ga spomniš, daš na tele, pa je že upravni enoti, potem, ko daš zbirno vlogo, imaš to zraven potrjeno. Pridelovalci, kmetovalci niso imeli nobenih težav. So se pa pojavile težave pri potem, ampak to govorim težave v preteklosti, ki zdaj v zadnjih parih letih tle država ni več intervenirala. So pa tle na začetku težave z dajanjem proizvodov na trg. Ne si bo to že z kozmetiko 15 let nazaj, pa potem s čaji, pa zdravo. Ampak te stvari so se zdaj brez spremembe zakonodaje so se v bistvu nekako umirile in tle smo že sprobali to, ni, enostavno ni več v obsegu interesa zdravstvene inšpekcije, da se s tem ukvarja. Zdaj, naslednja faza, no, ki imamo v obdelavi, pa seveda uporaba konoplja v zdravilne namene. Ne? Vemo, da je THC ena od, se rečemo, 14-15 komponent snovi. Ne pozabiti na CBD. Da se pravim, ja, THC je eden od teh karabink. No, v glavnem, in kukor sem bral po tele literaturi, je teh, ne vem, preostali 14 celo bolj blagodejnih kot ta THC sam kot tak. Ne? In da bi verjetno... Vse imamo zdaj sintetični THC, se vse vrejamo spet. Ne, sintetični THC, sintetični okay. THC vzbuja nezaupanje iz določenih zadev, ker naj... Edini razlog, zakaj bi nekdo delal sintetični THC, je, da bi imel, se pravi... Profit. Ne profit, ampak kontrolo, ne, se pravi, odvisnost pridelave. Drugače pa nobenega pametnega razloga, zakaj bi ti šel skozi celo halvarijo kemije in farmacije, da bi naredil tisto sintetko, če lahko dobiš na vrt. Pa bo farmaceutska industrija bo to pograbila. Je že, oni so 10 let. Te stvari so že, rekel, patentirane. Jaz sem sam vrnil na tisto vprašanje, ki ni bilo mogoče dobro razumljeno. Jaz sem zdaj šel prav na pravilnik o pogoju za pridobitev dovoljenja za gojenje konoplje maka iz leta 2011, ki mislim, da je še zadnje. Ja. Ne, in tukaj v drugem členu piše najprej prvi odstavek, da ni površine manjša od 0,1 hektarja. Ja, to drži. Naslednji je pa konoplja se lahko goji za namen pridelave semen za nadaljnje razmnoževanje. Vejca za pridobivanje olja in tako dalje. Lahko se. Če imaš, se pravi, če imam jaz zdaj svojo sorto, ne, Alpina 6, pa jo gojim, lahko pridelujem. Ne, to je samo v primeru, da se pravi, mi delamo seme za razmnoževanje, ga lahko z zakonom je dovoljeno delati seme za ponovno razmnoževanje. Samo mi nimamo svojih sort, da bi to počeli, niti nimamo licenc, da bi to delali v imenu drugih. Ne, pa izhajajoč iz teh certificiranih. Nisem vas dobro razumel. Lahko proizvajaš za seme naprej, vendar ne iz teh certificij. Ja, ampak iz katerih pa? Iz onih vaših šestih, ki imate še. Ne, ne, ne. Ja, ampak more biti spet certificirane za naslednje let. Če hočete videti, zdaj vi ste svoje seme naredili, pa ga hočete letos posedati, rabite spet certificirano seme. Vi bi morali, ne vem, inštitut... Ampak v katerih fazi si konkretno prekrštil? Ko hočeš to prodati... Ne dobiš dovoljenja, če imaš seme brez certifikata. Stare, drugi, da bi sta dovoljenja, ki so ne moreš.
in če ni na tej listi, ga ne moreš kupiti, ne moreš zadovoljiti. Mi smo lahko, mi lahko pridemo na to listo, če razvijemo svojo sorto, jo damo na evropsko sortno listo, imamo zdaj slovenski seme, ampak procedura bi bila zelo ista. In to seme bi morala ena slovenska pooblaščena laboratorij z vsemi certifikati. Ja, kmetijski inštitut, no, kmetijski inštitut, ja, certifikat. Ne vem, Peter Pavel je predelal 400 kil konopljenega semena sorte Janez Krajnski, ne? In bi pač teh 400 kil imel za 400 kil certifikatov, ne? In to bi pač tisto leto se lahko teh 400 kil za seme porabili. Samo dajte razvojno gledati, zdaj smo, se pravim, dan je bilo 500, pred dan je bilo 250 hektarov, pred tremi leti jih je bilo 100, še prej jih je bilo 40, to se zdaj vsako leto podvoji in ne moreš, mislim, te zadeve so take, da se v bistvu opažajo v hodu, ne? Ko zadevo delaš, opaziš. Ne? Ko sem jaz začel s tem, da sem sploh uvidel, čem je ta to, kar se zdaj pogovarjamo, se pravi semena, inštituti, kdo jih ima, kako, je bila prva stvar, seveda, dajmo svoje seme, ampak ni to, kaj nastavo, ne, mislim, pač zahteva več kot enega človeka z idejo, to hočem reči, to je pač že nacionalna stvar in tudi Francozi čuvajo svoje sorte in jih, bom rekel, tudi politika bdi nad tem inštitutom, da ne bi oni zdaj kar delali karkoli bilo, ne, v bistvu to je nacionalni interes, da imaš ti koliko imajo Francozi, 10 sort. No, jaz bi vas pomeril, da smo imeli eno bitko za to, da smo seminarno nekako držali v podslovensko kontrolo. No? Pa še ne čist. In, ja, pa še ne čist, ja. No. Ampak ne vem, tle je treba pa, zdaj moram pa jeti iz nevladne sfere, kjer smo zdaj v sfero politike, a ne? Tega so si drugi okolo nas bolj zamenila, ja, seveda. Mi pač enega nacionalnega, ne vem, ne vemo, dobro, za krajsko klobaso pa prekmursko gibanico, zakaj ne bi imeli slovenske konoplje. Pri fižolih uvažamo, fižole smo imeli, berem stare knjige, kaj so vse iz Slovenije vozili direktno na cesarski dvor v Dunaj. Ne? No, od jabolk dolenske voščenke recimo in bla bla, da ne našteva. Ne? Zdaj kaj? Ne? Zdaj se pravim, za 1,900 milijarde vozimo hrane. Čeprav smo izvozili tudi konoplje v Švico, pa na Nizozemsko. Dobro, ampak smo. Lej, vsi izvažamo hlode v Avstrijo, ne? Ne, ampak smo tako zapakirani. Ja, no, to je. Ampak ne, pa resmo. Dobro, vsi smo neki putel ne. Tudi na Kitajsko, zdaj izvozili vina. No, boš neko da. Je pa nekaj res, ne, s konopljo je bila situacija dolgo zelo statična, kazali se je, kaj se bo zgodilo, ne, da bo nekje en boom ravno zaradi vseh trendov, ki vsi silijo, ne samo pri prehrani ali pa pri kmetijstvu, ampak tudi pri gradbenih materialih itd. itd. Ampak zdaj se pa to dogaja zelo hitro in ni, rekel, hmal se zna zgoditi, ja, da bomo hlode izvažali v Avstrijo, kjer ne bojo nazaj. Les vražal, tako kot je že zdaj, ne, se konc koncev 90% te konoplje je v obliki končnih proizvodov. Mislim, od teh 90%, ki jo uvozimo, je velika večina že končnih produktov. Tako da, tle pa je pa, rekel, ni veliko časa, ne, treba stvari spremeniti. Ravno primer ekstrakcije, ok, je prepovedana, zato ker jo je nek uradnik dal, ker ni prepovedana v Avstriji, ni prepovedana v Nemčiji, ampak pri nas je. In tako je Nemc kupil material, naredil ekstrakcijo in po desetero tist, ker bi drugače ostali tukaj. Zdaj, ali vam, ali meni, ali njemu, ampak v tem prostoru bi se razporedili. Ne? To je tist, kjer je se dodana vrednost dela. To pa ni v naši, mislim, je v naši moči, ampak skupnimi... Kot rečeno, mi delamo na tem projektu, zdaj je poslanska skupina in pač jaz smo industrijski del. In mislim, da bomo v roku enega meseca zakonodajne, torej izpopolnitve zakonodaje predlagali, vključno z rabo konoplje za samozdravljanje, to pomeni, da tudi THC, torej te naj bi bile v omejenem številu, ne vem, sadi prstin, recimo za tiste, ki bi pač s
se želeli samo zdrav, da bi bilo pač to za rastno ravno dovoljeno, ne pa za preprodajo ali pa za industrijsko. Kdaj se bomo pa lahko o legalizaciji začeli pogovarjati? Jaz je to v roku enega meseca, ne bi mi to spožili oziroma pa rečem nam, da bi govoril. Mislim, da bi takrat bi vsaka krajevna skupnost. Zdaj, v rekreativne še najbrž ne. No, to, mi bomo šli, dej, no, strategija je taka, da bi najprej razširali industrijsko konopljo, zaradi tega, da se to prekletstvo na besedo konoplja odpravi. Se potem je vse rešil. Zaradi tega, ker jaz sem malo zdaj po Facebooku srečeval in tam neka gospa pravi, da je to sramota, da se konoplja sploh pomenja. Sem rekel, kaj pa je sramotnega v zvezi s konopljo? Ja, to je čist mimo, pa ne vem kaj pa. No, pustimo, ljudje imajo, ne vem, določene tele načine razmišljanja, ampak plašnice. Ampak tudi zakaj, ali? No, vemo zakaj, no, ampak lej, ravno skozi take zgodbe popularizacije po deželju, če skozi te projekte, ki bi jih lahko skozi lokalne akcijske skupine speljali, pa najprej začneš, ne vem, tradicionalne rastline, ne? Pa se obnovi, recimo jaz sem pol, ko smo začeli s tem, ja, povsod na podstrešjih, na podeželju starih hiš imaš še štrikance, oziroma ki so štrike sami pletali, recimo, ne? Pa mašince, ki so te burtne dela, no? Pasove, ki jih imamo zdaj iz plastike za bremena, za čez voz prevezati in tako dalje. Tega je bilo cel kup in to zdaj ljudje ven vleče in to lahko prodaš pod, zapakiraš pod etno zgodbo. Ne? Tako smo v Beli krajini pridelavali lanu, pa so pol tisto trla baba lan, pa ne vem kaj so linijo naredili in so na nek način živeli. Tako zgodbo lahko skoro pa spravno skozi. Ne? No. In tle potem mehčamo ta občutek in potem, mislim, te predsotke odpravljaš in potem pridemo do tega torej, zdravilstva. No, koliko časa smo rabili, da smo zdravilstvo prepoznali kot nek pojav, ki je spremljiv. No, prideš do tega za zdravljenje, pa prideš do za lastno potrebo, potem pa ne vem, čez nekaj časa sem ugotovil, da je konoplja bistveno manj nevarna za družbo kot alkohol ali pa recimo tobak. Kar prosim. Ga celo lahko proizvajajo in ga prodajajo tujino, ker pri nas nekako... Ja. Ne, to je posebna zgodba z laškim pivom. Laško pivo je v bistvu samo tudi proizkusilo ta pivo, takrat, ko ga je začelo proizvajati, je bilo leta 2005 prodajati na slovenskem trgu, ampak so dobili prepoved, na kar je ostalo pri tem, da Avstrijec pri pivovarni Laško naroči high-end pivo, oni ga proizvedo, ga prodajo v Avstrijo in ta pivo lahko tudi pri nas kupite. Isto pa les. Ta je še hujša, ta je še to malo hujša, kaj je. Ampak ja. V tem primeru bolj je milo, če za vse bo. Ja. Ja se spraši, če imamo podobne zgodbe. Mislim, da je dost kosti, če bi jih začeli glodati, bi prišli na isti sistem. Mislim, da pri konoplji bi pa lahko malo drugače naredili. Trenutno, sam to bi rad rekel globalno, kaj se zgodi, kaj se je zgodilo. Je, zakaj s tem čajem je ravno medicina, zdravstvo in dodatkih prehrani namreč trenutno najbolj iskan derivat konoplje je CBD ekstrakt iz industrijske, ki ga v Ameriki ne morejo delati, ker nimajo industrijske pridelave. V Evropi so pa področja, ki glede na prvo razpredelnico na površino, pa glede na to, da dajo sploh smolo, namreč rečemo Finska, se ne ima sploh tle, je Litva, nima takih pogojev za čaj, kot jih imamo na primer mi tle na sončni strani ali tako da. Poprašvanja so pa v tonah. Spravo, mi lahko iz vseh 500 hektarjev naredimo, ne, 500 ton, iz tega dobimo eno tono, ne, 10 ton materijala. Medtem, ko pa poprašvanje je pa sam za eno od držav ta velikih par deset ton na let. Primer Amerika, prodaja CBD smolo, Charlotte Web, to je epilepsija globalno, kupuje pa material v Evropi.
Tako da... A zato hočejo ta tajne sporazum, ta TTIP? Tudi, tako nominalno. Ne, to so... Ne, veste, nam ni jasno to, ne, zato ker začnemo pri semenu, pa je pol 15 evrov kilogram, pa pol pa preračunaš v ekstrakt, pa na konc je to krat 100 vrednost. Ne. Zato tudi je tako, tok vrvi v zvezi s tem. Namreč mi še vedno dobimo samo drobtince. In zdaj, da bomo še naprej, ker ne mesto bi, ne vem, Krka naredila sektor, pa zdaj v dveh letih dala 10 doktorjev gor, pa začela delati naravno slovensko zdravilo, pa ga izvažati po celem svetu, bo to nekdo drug naredil oziroma že dela. Ne? Ampak tle smo pa pri šipki tudi kot cela država, se mi zdi, ker to so pa že, tudi Krka je premehna za to, da bi se bodla s temi, ki se grejo to. Ampak mi ljudje, lahko pa vedno sami naredimo sep, tele. Je se takih farmacijni velik, ki bi recimo sam ekstrakt za zdravljeno vlekel iz konoplje? Ja, v bistvu gre zdaj za to. Zdaj se ve, da bi lahko teoretično vsak ekstrakt dela, ne? Konoplja raste, mi ekstrakte delamo, zdaj bomo pa to uredili s patenti. In tako so že naredili, se pravi. Na konc, vse vrnilo. Ni patentabilna čak. Jaz v Evropi vem sam za kvalitno. Ni patent na kanabinoide, ampak na mešanco, recepturo. Kaj na recepturo? Ja. Kaj, tehnologijo se da patentirati, receptura potem. Coca-Cola, ne? Ta sistem. To je že patentiran patent iz leta 2003, ne? Se to je splošno znano. Bolj in bolj farmaceuti, ki delajo, ki so v Kanadi, pa v Ameriki, delajo zdaj sključno na patenti, zato ker bodo imeli potem... Sativex, ne? To je švicarska, ne? Ne, Krvo Pharmaceuticals, to je London. To so tisti, ki delajo smole, ki delajo z rastlin. To so druga podjetja, farmaceutska, ki so res na to fokusirane in zdaj delajo kapital bi bil pred borze samo na podlagi intelektualne lastnine, kar pomeni formulacije, zato ker proizvodnja je še relativno nekaj. Ampak mi so v bistvu tle direktno, zdaj kreše, ne vem, ekološka pridelava, kmetijstvo, prehrana in pa multinacionalka in farmacija. V bistvu je... Odete, jaz bom prej še par zadev, no, ki se vam hrano ne vzir za istotnico. Minusom, da je pač več beljakovin v konopljenem semenu kot v govedini. Ne. Zdaj, lejte, za kilogram govedine, za kilogram prirasta žive teže, rabimo 10 kg pšenice. To je pol kilograma zrezkov. Za pol kile zrezkov mi damo 10 kg pšenice. Zdaj pa, če gremo, koliko kalorij je to, ne, pa koliko lahko nahraniš, ne, in tako dalje, s tem, da teh 10 kg pšenice nima toliko beljakovin, kot recimo govedina. Hočem reči, da istočasno pa zdaj vsi napovedujejo zaradi padca mlečnih kvot in tega, da bo živinoreja na udaru. Bo živinoreja pri nas na udaru, ne, potem pa eni sprašujejo, ja, kdo bo pa vse te travnike popasil? Problema pašna živina, govedo na paši. Sploh ni problematično. Problematične so te goveje, mlekonosne farme, ki jih imamo in tako dalje. Ne? In te bodo v krizi in tako dalje in verjetno bi bilo prehranske navade dober pač spremljati, pa mogoče tudi malo pospeševati, vse se dogajajo. Smo imeli pač lani razprave o tem programu razvoja podeželja, pa sem planerje na ministrstvu vprašal, če so pregledali spremembe prehranskih navad Slovencev v zadnjih 20 letih. Pa so rekli, da ne. So rekli, da se to SURS objavlja. In recimo poraba mesa, oziroma zlasti govejega mesa, je po tej epidemiji bolezni norih krav je padla do zdaj za tretjino. In zaradi tega smo mi samo zadostni pri govejem mesu. Istočasno se je pa povečala poraba zelenjave za 30-40%. Zaradi tega tudi ta samo oskrbnost toliko padla. Ne? Ampak zdaj, če češ ti neko kmetijsko politiko
voditi, moraš to spremljati, ti imaš kmetijsko politiko zaradi prebivalcev, vodeš, ne prebivalcev zaradi svoje politike. Ne? In potem so debel gledal, kakšno vezo ima to z ne vem, subvencijami pa z proizvodnimi podporami, ali da ima. Ne? In potem sem jim spet na istih tabelah povedal, da je pač poraba sladkorja na Slovenca pač tok padla in če bojo ti trendi, pač čez 10 let ekonomija te fabrike, ki se je postavila, sploh ne zdrži, zaradi tega, ker lastna poraba pada. Stoji v proizvodni, v industrijski, to pomeni v proizvodni peciva pa sladkih pijač je približno enaka poraba sladkorja, pri porabi gospodinstva je pa šla skoraj za tudi za 30% dol v zadnjih 10 letih. Recimo v nasprotju je pa poraba medu na gospodinstvo enaka. In tle so zadeve, ki bi jih pa z eno razumno politiko pač morali uvajati. In zdaj pač, da zaključim, zaokrožim za konopljo. Ne. Konoplja, mislim, je v prehrani vir kvalitetnih beljakovin, brez tega in maščob, brez silnih energetskih izgub, ne, ker mi za govedno poleg 10 kg žita rabimo še, ne vem, 10 kubičnih metrov vode, pa ne vem česa in tako dalje. In se tle ta sonaravnost oziroma okolju prijazna pridelava hrane potencira. No. Pride bolj do izraza. Ampak nekaj v zmožnosti, morda ti veš točno informacijo, da sem nekaj prebral, pa zdaj ne vem, v Sloveniji ne bi bilo koruze na več kot 100 tisoč hektarjev. To držaj. Možno. No, recimo, da je tega 100 tisoč hektarjev. Mi namreč nič od te koruze ne pojemo, ampak je večinoma za prašičke. Tudi od nekaj več nimamo razen tega. Ne? Zdaj, če sam malo primerate ta razmerje, pa, to, pa ne da bi zamenjali konopljo za koruzo, ampak samo ta razmerja si lahko predstavljate, da se res lahko velike spremembe, samo že spremembo od pridelanih žitaric, ključno s koruzo, jih porabimo manj kot polovico za človeško prehrano. Mislim, da koruze skoraj več ne porabimo. Skoraj več. No, žit, torej pšenica nekaj več, tritikala je za krmo, ječmen je tudi za hrano, vrš je za hrano, pira je za hrano, ampak razmerje je nekje 60 za živali, 40 za nas. Ne? Recimo, če bi mi živali vrgali iz tega kroga, ne? Če bi šli mi na to samo prehrano, bi bila prehranska samo zadostna bistveno višja, če bi porabili. Ne? Tako pa mi ta izvolite. Na sceni, da želimo govoriti tudi o koruzi, zahodni besi, mogoče celo premalo podatkov o tem poznamo. Meni se pa spomenu še vedno ohranja Ormož. Vse smo že mi imeli to narodno strukturje, vse smo jo zaprli na zahtevni Evrope in se vračamo nazaj. Zakaj se ohranja ravne črte? Mogoče bi bila res konoplja ta prava tudi iz vidika raztopljevanja zemlje. Zdaj berem, da na Japonskem, tam, ker so bile težave z jedrsko, ki čest prihajam iz tega območja, množično zasajajo to rastlin, ki čisti, ki ima globoke korenine, ki rahlja, ki proizvaja humus. To je ena stvar. Potem druga stvar, ko smo pri živalih, jaz sem gospoda Sušnika obiskal svojo konopljo, pa rekel, da ima mačka nečuden vonj, in jo zdaj uporabljam za krmljenje kokoši. Ni bila dobro posušena. Ni bila dobro posušena in to je pa moje naslednje vprašanje o tehnologiji. V glavnem kokoši nesejo celo zimo, ne pravi sicer nežna, daj se red razveže in takrat ne bi daj jajčka. Pri nas so skozi jajčka, konopljena jajčka, čudovit. Zdaj pa za samo tehnologijo, jaz bi vas izkoristil, da ste tukaj in verjetno bi tudi ostala zanimati, kako naprej. Sam imam izkušnjo to, da požet se to že da in to s klasičnimi kombajni, ki si jim dodaje neke letve, da zadeva lepo pada in nobenih težav. Sicer je usipa predvsem, ampak se da lepo požeti. Najprej morate žeti, da ni preveč usipa. Je pa res, da ne enakomerno zori. Ne veš točno, kdaj bi. Nekaj še zelene, nekaj že popolno marjala. Lahko tudi odvisno od različne kvalitete cene. Ja, Znotraj istega polja imaš lahko, in to je tudi neki indikator, ne? Ki je enakomerna rast, je tudi enakomerna rast. Jaz imam sam željo, da stoji 10 hektarov pretvorim v proizvodno konoplje. Imam sina, ki je mladi prezemni kmetije, ki me to zelo zanima, vključno s pivom, pa ne vem, brate. Želiva pa vzpostaviti sušilnico, mogoče tudi neko napravo za stiskanje olja, kar koli. Želiva nadeti neko brat na objektu, ki že stoji.
Jaz sem to delal lansko leto. Sve, ko smo naredili, je bila bistvena stvar sušilnica. Mm-hmm. In ta sušilnica je, da bom rekel, velik, no, za mene saj je bil kar velik projekt, ker je bilo treba narediti nekaj čim bolj ekološkega, nekaj, ki bo zadostovalo potrebam, pa ki ne bo še predrago. Na koncu smo to sušilnico naredili in smo tudi sprobali, zakaj sušilnica, namreč konoplja, ki pride v balah, je suha. Seveda je že posušena na polju, ampak preden gre v predelavo, mora biti popolnoma suha. In zdaj, enakomerno suha. Ja, zdaj to se lahko dela na soncu, kar pomeni, da moraš čakati sončen dan, pa jo razpostreti. Druga varianta je pa, da je sušilnica. In ta sušilnica, ki smo jo mi postavili, sicer predimenzionirana za ene potrebe 10 hektarjev, ampak koncept nje je pa lahko enako uporaben. Se pravi, manjši vir toplote, manjši ventilator, ampak koncept je pa isti. In ta sušilnica je narejena tako, da uporablja preko dneva toploto iz strehe, jo po kanalih zračnih črpa skozi ventilator, ki se greva vodo, in ta voda se potem po noč in skozi dan lahko uporablja za enakomerno sušenje. Je pa problem pri konopljenem, sem problem. Konopljeno seme se pač in vse, kar je povezan z derivati, potem se mora obravnavati s čim nižjimi temperaturami. To pomeni v najboljšem primeru človeška, ne bo to stiskanje ali sušenje. Se pravi, tle je treba imeti čas, ne smi se muditi. Koruzo se lahko oziroma se suši na 60-70 in več, verjetno tudi več, ne vem. Ta sistem ima konoplja pa lahko največ do... Sam popcorn na smevit. Ja, največ do nekje 35 stopin. Tako sušilnico se da narediti na obstoječih objektih z sorazmerno nizko investicijo. Mi smo tle mogli gledati na močno peč kot dodatek, zato ker v zimskih mestih seveda ni možno solarne strehe. In to je potegnilo za sabo pa tudi večje ventilatorje, vse. Ampak mislim, da je tako sušilnico morda ni smotrno, da vsaka kmetija bi imela svojo, ampak če je več pridelovalcev, se lahko nekako to porazdeli na enega in na tist to uporablja in lahko tudi s tem pridobi nazaj kot uslugo sredstva, ki jih je vložilo. Naša sušilnica je bila reda velikosti 15 tisoč evrov, ampak lahko naenkrat suši 20 kubikov, lahko tudi 30 kubikov materijala. Mislim, ne vem, probali nismo več, lahko da bi šlo tudi več. Seveda je pa eksponentno tudi dražje, tako da za 10 hektarjev naenkrat sušiti bi vas verjetno taka sušilnica prišla nekje okoli 5000 evrov, po mojem laični oceni. Ampak pridite si jo pogledati v kaplo, da boste videli, kako zgleda, kako funkcionira, potem si pa vsak lahko najde, rekel, lažjo eno od variant, improvizacijo. Bistveno pa je to, da mora biti čim večji pretok zraka, se pravi, da zrak ne zastaja, ker tam se začne dogajati to, kar se je vam zgodil, da začne seme plesneti in se hitro pokvar. Drugo je pa to, da temperatura ni višja, kot sem prej omenil. Treba je pa združevanje, ker nima smisla, da vse to sam počne, ampak da se to dela mogoče po regiji. Vsekakor. No, mi bomo sigurno naš konc pokrivali z našo, ampak eno uro stranje pa že težko voziti, ker je že ta, že sam vožnja lahko, ne, z neposušenim semenom že načne kvaliteto. Zelo je, v tistem momentu, ko se konoplja požene, je v bistvu ta prva stvar, ki je treba narediti, da seme suši. Kaj pa luščimo seme? Mi luščimo seme sami. Mi lahko mali luščin skupite tamle pri gospodu Marjanoviču na Brezu za cirka 2500 evrov. To vam bo luščal 10 kg na uro, 15. To je, zarečemo, te manjše potrebe enega združenja dovolj. S tem, da se da na ta luščin tudi čistati seme, spihvati, in da se da luščati tudi piro, ajdo in druge stvari. Tako da za luščenje semena se pač morate odločiti, tako kot za stiskanje, da boste kupili tisto osnovno aparatus in potem to delati. Luščenje ni težava. Je pa res, da mora biti seme pravilno
posušeno. Ne? Če je prevlažno, boste imeli težave, če je posušeno, bo imeli 7-8%. Vse to je ideja teh torej društva, pa iz društva, ne vem, zadruga, to zdaj ljudje noče slišati, ko operativa bo mreka, ne, ali pa neko zadruga, skratka, ali pa strojni krožek, tako kot so že tradicije bile, da pač, ne vem, en ima en stroj, drug ima drug stroj, pa da se pa mogoče ti stari ljudski običaji, ne, obnovijo. Socialno podjetništvo, jaz mislim, obrodovirati, ker se sliši dobro, ker ni to socialno, ampak je družbeno, povezajoče. Ja. In ena od oblik tega socialnega podjetništva je lahko kooperativa. Ampak ja. Mogoče ne greš zadrugo, ker ima ljudje slabe izkušnje s tem. Ja, se to smo ravno imeli v Črnomlju, da si bil zraven. Okay. Ja, veliko teh tehnologij v bistvu obstaja, sušilnice so. Sušilnice za čaje, sušilnice za hmelj, za seme. Pravzaprav ni zdaj tako, da smo zmočili čist iz nule, ampak morate se zavedati, da je konoplja v teh prostorih 20 let v temi. In če bi jo razvijali z 1% to, ko smo koruzo ali pa hmelj ali pa pšenico, se ne bi o tem pogovarjali. Ne? O problemih s pravila, o tehnologiji sušenja. Malo moramo dati pozornost temu, in se da tudi z veliko improvizacije, tudi z obstoječimi aparaturami se da marsikaj narediti. In tako zažetev z kombajni, kot z stiskalnicami za olje, sušilnicami ali čistilci za seme. Mi smo od prvih par ton, ki smo jo mogli spucati na star 100 let star pajko, je ne šlo. Sicer je bilo malo, so mogli še sosedi priveti, ampak na koncu se bomo za cel življenje tega spomnili. Kot dobro, ste rekli za sorto, pač ustanovitev svoja na slovenski, kaj bi bilo potrebno za to? 10 let pa 10 tisoč evrov letno. Spravo vsak let 10 tisoč evrov. Ja. Pa mislim, to ni taka stvar. Zato, ne. To je 10 let, kar 10, to je 100 tisoč evrov, to je en projekt, ki ga bi lahko kmetijski inštitut, ki ima posestvo na javno. Ne, jaz sem bil na kmetijskem inštitutu z direktorjem inštituta iz Francije, ki smo se pogovarjali o tej. Tudi iz razvojnih projektov kmetijskega inštituta. V bistvu se sam čaka na to, da bo nekdo to začel in financiral to. Pa pač čas je, ne? Lahko je tudi, da po 7 letih že to gotovo, ampak eno obdobje to traja, ampak je pa potem toliko boljši, mislim, je pa toliko večji, bo rekel, izplen iz tega, ker imaš pa dejansko, in čez 5 let bo to še večji problem rado, kot je zdaj, ne? Vi se morate zavedati, da pred par leti je bilo konoplje seme, ja, zdaj pripeljali, ni se itak, ni bilo več kot tist. Zdaj se pa dogaja, to, kar jaz vam govorim, se dogaja po celi Evropi. Tudi izvan, tudi v Južni Ameriki, pa tudi v Aziji, konc koncev, vse tudi Kitajci so hitro začeli čaj pakirati pa proizvajati. Sam ne more s kvaliteto zraven, tle pa mi smo vse ni malo drugače to naredili. Tle še gospa. Jaz bi sam na temo socialnih podjetij, ki je rekla, se strinjam z gospodom Resnikom, da je treba to zelo spodbujati. Ne? Sam se bojim, da je v naslednjih 5-10 letih socialna politika pri nas tako nedorečena in nenaklonjena konkretnim socialnim podjetjem, da bi lahko iz tega dobro še ljudje biti, ki bi sicer lahko zraven sodelovali izključili. Ker socialno podjetništvo je v bistvu zaenkrat pri nas zelo ozek definiran termin in vključuje zres nično samo invalide in ministrstvo za delo, družino in socialne zadeve podpira zgolj take projekte in druga stvar je, da v bistvu je ta širša verzija inačice predloga za sprejem operativnega načrta za na kmetijstvu, zdaj ko so odšle dopolnitve nazaj, bila močno skrčena. Tako da bo v bistvu socialno podjetništvo zdaj ostalo res samo še en derivat, ki bo dokazoval, da dejansko smo socialna država tudi na tem nivoju. Tudi Zavod za zaposlovanje ima direktive, da takih, mislim direktive, ne, ima nekako to razvojno smernico nenaravnano na podporo socialnih podjetij. Ne. Tako da zadruga je pa v tem smislu pravno ali pa ekonomsko mogoče praktično zato, ker
temelji, v bistvu, ker je tako široko napisan zakon na zakonu o gospodarskih družbah in se dejansko lahko dela to kot podjetje in se znotraj tega potem ustanavlja podjetja, ki jih lahko pa sam definiraš kot socialno podjetje, se pravi, ne, socialno izključeni, ne, te kategorije, ki so zdaj šle iz ministrstva za delo, družino in socialno čez 50 let na čakanju tok in tok časa. Ne. Sicer je ustanovljena v bistvu delovna skupina za če kaj sledite temu, jo je gospod Tadej Zlatnik tudi zorganiziral. Kaj bo 6. marca, bom je prodano tudi ravno te zadeve. Iz te moke je v bistvu še ne upnuta, še nekaj časa ne pa, se bojim. Ne? O kakšnih konkretnih pogojih, dodatnih subvencijah, da bi lahko neka sredina, kjer je recimo polovica ljudi izgubila delo, se na hitro postavila. Ne? Tako da, otokno. Jaz se pa bojim, da ne bodo delili samo na teh nadinarnih skupine, ampak da je to družbeno podjetništvo. Yeah. Naša pot bo največ po tej smeri, da se ne bodo stvarjali neke ekstra dobičke, ki ta nam zbojo povozili vsi farmacevti in vsi, ki bodo to patentirali. Ampak da najdemo neko svojo nišo, neko svojo pot, kjer je, ne vem, vsak član ima en glas, da se ima zakon. To je socialno podjetništvo, ki je smisel v tem, da ti reinvestiraš, da si nekriš dobička, da ima neko zdržno rast, ne? In to jaz mislim, da je ta prava pot, ker mi ne bomo konkurirali nekim farmaceutskim nekam, pa ni verjati. In nas bojo stavili to ministrstvo. V lokalni sredini, ne? Da se ljudje začne kroniti in da se pač čim več potreb lokalno pokrije, potem pa da se najde nek inovativen izdelek, ki je recimo lokalno obarvan in se ga potem trži za to lokalno dodano vrednost. Zdaj Slatnik je pa tudi ta prava oseba. Ja. Vseh imamo, 6. marca imamo tle Slatnika, pa mislim, da je Milošević iz Šarovca, no, pridem, ker je imel to prvo zgodbo. Zdaj, jaz bi počas predlagal, da ura pa pol je že malce mimo, to je običajna, smo rekel, univerzitetna ura predavateljska, oziroma dve uri, ne, tako. Zdaj, če je še kakšno pomembno vprašanje, ali lahko malo gremo pred zaključkom. Pač vsak let 10 tisoč evrov, ne? Rečmo, če ne, 10 ljudi prispeva vsako leto, ne, nurja. Če se boš lahko z 10 izmenil po 10 letih, kako si boste razvidili, ti predlagam, da lahko narediš. No, to je. No, glede na to, da se vede, kako izbiraš, ne? Glede na to, da so Apple 3 naredili, pa koliko vemo, koliko jih na koncu stavili. Pač pridelovalci konoplja. Zdaj, kako to financiraš, je drugo vprašanje, ampak sam postopek tega, da prideš do lastnega gena oziroma do lastne sorte, tak. Kaj bi mogli pa narediti, da skenslamo certifikate? V tem svetu danes mislim, da bi se mogli veliko stvari prej zgoditi, da bi sploh lahko do tega prišli, da bi to... Institucije zmenili. Mislim, da je to... Rekel, vse pore že nekak naše družbe, da je vse nekako omejen in reguliran in predviden in nekje nekdo nekaj dobi, mi sploh ne vemo, kdaj pa kje. Jaz, če mene vprašate, bi mogla biti konoplja popolno brez omejitev, ampak v vseh pogledih in glede osebnosti in glede sort in vsega, ampak pač to je nekak nekaj, kar bi človek želel, drugo pa tist, kar imamo in sem hotel dodati to, da enostavno je treba delati s tem, kar trenutno je, ne preveč čakati, ne na subvencije, ne na spremembe, ne na to, kako bo država, ampak enostavno s tem, kar je, probati čim več naresti in že s tem se da marsikaj. Država itak ne bo načela. To lahko pozabite. Lahko edin kaj zakompliciraš. No, mislim, vse pravim, lahko edin kaj zakomplicira, pa ne da gotov karkoli pač negativizma zganja, da ampak taka so dejstva. Z moje 10-letne izkušnje s konopljo je, da čim manj na država zraven, tam boljše. Upam, da se bo to spremenilo, no, mislim... To smo zdaj z gospodarstvom ugotovili, ne? Lani nismo imeli ministra za gospodarstvo, pa se krasno razvija, da se potem da
krasni obeti napovedujejo, da bo ta rast se nadaljevala tudi v tem kvartalu, pa počivalček ja. Spol še ni onak začel delati, pa da bo. Če bo tisoč hektarjev, se bo še bolj nadaljevala ta. Dobro, mislim, da lahko s to pozitivno energijo zaključimo. Mislim, da smo vsi enotnega mnenja, da je industrijska konoplja perspektivna poljščina, perspektivna industrijska rastlina, ki bi tudi omogočala inovativne prijeme in neko ustvarjalno dodano vrednost na slovenskem trgu. Ja, jaz lahko rečem samo ja, to, da... Ja, Tomažu bi se še zahvalil, ne, čakajte, da zahvalil bi se jaz sem ne prišel, bom rekel, brez formalne prezentacije, nekako sem vzljubil ta del, da mora tudi ljudje malo sodelovati, pa da ni vse napisan. Ampak, vsekakor vam pa lahko, da je ostali brez odgovora ali da ni bilo časa, če si boste zapomnili info afna.konopljarna.si pa imate kakršnokoli vprašanje na te teme ali pa mislite, da bi vam lahko pomagali, prosim, brez odlašanja nam pošljete mail, bomo dali ali slikovno gradivo ali najdel kontakt ali kakorkoli, pač lahko pomagali na vaše vprašanje glede tem, ki smo jih tle pokrivali, pa tudi kakšnih, ki jih mogoče nismo, pa so vezane na konopljo. Zbravo, info@konopljarna.si, Tomaž Sušnik, ste si pa zapomnili, če pa ne pa še enkrat. Hvala Gorazd za povabilo in hvala vam, da ste prišli in s takim zanimanjem in vprašanji sodelovali in spremljali. Kakšne subvencije za konopljo ali prav posebne? 027 je zaporedna številka, kamor se napiše. Posebi še! To pa mi dajemo v konopljarni, še posebne subvencije. Kdo ima za zelenovo konopljo, mislim za zelenovo subvencije za konopljo. Posebej. Ja. Ne, posebej. Ne, nimaš, nimaš za površino, če je ta površina vključena v kmetijsko-okoljski program, dobiš dodatek, pa če to ekološko kmetovanje, nadaljni dodatek, ki pa čisto vseeno imaš kruzo gor ali pa konopljo. Konopljo pa taka, produkti v tej perspektivi ne dobivajo, subvencije dobiva pač način obdelave, torej obdelava dobiva pa način obdelave, torej kvaliteta ekološki ali integrirana.